V današnjih gorenjskih poročilih prostovoljno gasilsko društvo Tržič praznuje čestitljivih 130 let. V spomin na tržiški požar so tudi letos priredili Florjanovo procesijo. Prostovoljno gasilsko društvo Tržič letos praznuje čestitljivih 130 let. Ustanovljeno je bilo že daljnega leta 1883 za zaščito pred požari in drugimi nesrečami, prva gasilska četa pa je štela okrog 30 članov. Prostovoljno gasilsko društvo Tržič se svojo 130-letnico uvršča med najstarejša društva v občini. Vanje je trenutno vključenih 98 gasilcev, od tega 38 operativnih, 10 članic in 10 pionirjev. Aktivni so se zelo različne, tako na športnem področju kot na operativnem področju. Posebno aktivni so se izvaja tudi na področju izobraževanja, ki se zelo intenzivno izvaja v našem društvu. Tako kot zahtevajo pač pravila gasilske službe, da lahko izvajamo vse naloge, ki so nam zaupane na našem območju. Čeprav se zdi, da se je leto komaj dobro začelo, so tržiški prostovoljni gasilci letos že kar nekajkrat priskočili na pomoč občanom in jim pomagali zavarovati njihovo premoženje. Letos je bilo že kar precej požarov, sicer manjšega obsega, manjših požarov, notranjih požarov, se pravi dimniških požarov, zaradi nepazljivosti občanov in pa nekaj drugih tudi tehničnih posegov v stanovanjih, zaradi izlivov vode in podobno. Gasilci se vedno pogumno odzovajo na klic tudi pri večjih naravnih in drugih nesrečah v občini, kot so neurja in požari. Te neurja, kogarkoli nastanejo, moramo posredovati, ker smo pač poklicani za to in usposobljeni. Letos na srečo še ni bilo hujšega v našem območju, tako da v lanskem letu pa je bilo kar nekaj dela s tem, tako da je bilo kar dosti ur narejenih na tem področju. V noči na 30. marec 1811 je v eni od rokodelskih delavnic v Tržiču izbruhnil požar, ki je uničil mesto. Zgorelo je kar 151 hiš in več 10 delavnic, v ognju pa je umrlo 60 ljudi. V spomin na tragedijo, ki se je zgodila pred 202 letoma, so v soboto popovdne po tržiških ulicah priredili tradicionalno Florjanovo procesijo. Tržičani so se po velikem požaru zaobljubili, da bodo vsako leto 4. maj, god svetega Florjana, praznovali kot zapovedan praznik in del prost dan, slovesno mašo in procesijo po trgu. Jaz sem vesel in pa ponosen, da gasilke in gasilci primorejo to zvestobo, pripadnost mestu in danes še lepa razstava v muzeju, kjer skrbijo za gasilsko tehniko, no zdaj pa še breku duhovni del te zgodbe na pač Florjanov dal. Je pa za župana pomembno v vsaki občini, da seveda se lahko na vseh 9 gasilskih društv zaneseš. V letošnjem letu pa bo v spredju gasilsko društvo iz Tržiča, ki v letošnjem letu praznuje čestitljivih 130 let. Tradicijo prirejanja Florjanovih procesij so med drugo svetovno vojno in v letih po njej za daljši čas prekinili. Zaradi političnih razlogov in podobno, potem smo pa leta 1993 začeli ponovno uvajati te procesije, ki so pač postale zdaj ponovno tradicionalne za vse občane Tržiča. Sobotne Florjanove procesije so se udeležili predstavniki vseh gasilskih društev v tržiški občini. Prostovoljno gasilsko društvo Križa je zastopala tudi živahna skupina gasilk. To so članice, nekaj nas sicer še manjka, smo zelo aktivne. Koliko let ste že gasilka? 10 let. Sem najmlajša članica med njimi, pri gasilkah sem pa 4 leta. Kdo vas je navdušil? Kar vsaka posebej, od njih. In koliko časa ste že gasilka? Mislim, da bo okrog 7-8 let. Zakaj ste pa vi pristopila k gasilkam? Mečkan sem le privabili kolegice, smo pa tudi v družin, sin in mož. Pri nas, pri hiši so pa res že tast je bil gasilc, mož je gasilc in pred 12 leti sem tudi sama postala gasilka. Vas je bilo kdaj strah, ko ste priskočili na pomoč? Nikoli. Ja, 10 let sem že jaz pri gasilcah, pa tudi mož je, pa sinova sta tudi zraven tukaj, da. Torej, vsa familija se zbere, kadar vas potrebujejo? Ja, vsa družina se zbere, ja. Katerega dogodka se pa vi najbolj živo spominjate, ko ste priskočili na pomoč? Dogodka. Kakšen požar?
Urje. Požarne urje, takih dogodkov je več, se kar pa vsega spominaš malo po malo. Ne? Vsega posebej, vsak meni svoj tist moment, no, ki ostane v spominu. 10 let sem že članica. Pod nas so pa vsi gasilci. Od moža, obeh sinov, obeh tam mladih, edin še vnuki niso, ki so še premajhni. Mislite, da danes Florjanova procesija bo uspela, da že ne bo? Sigurno bo. Tist, kar je bilo treba za Florjana, je že dol padel. Zavetni gasilcev. Hvala vsem skupaj, srečno na pomoč. Hvala.